Te grmaste vrtnice lahko zrastejo precej visoko, kot vidite, lahko zrastejo več kot 2 metra in delno jih porežemo že v prejšnjem letu, torej pred zimo, zato ker te dolge rožge, a ne, te dolgi poganjki pod težo snega, če seveda je, velikokrat pač se polomijo, a ne, in zato jih vedno porežemo nekoliko na krajše, že v jeseni, potem pa spomlad naredimo takšno korekcijsko rez. Zdaj, ko pogledamo to rastlino, a ne, se nam včasih zdi malo škoda odstraniti vse te nove poganjke, ki so že kar precej veliki, a ne, nekateri že tudi več kot 5 cm, ampak rastlina sama nima toliko moči, da bodo vsi te poganjke lepo zacveteli in zato nekako ohranjamo eno primerno ravnovesje med brsti, a ne, med zelenimi brsti, vegetativno rastjo rastline in pa pač s temi spodbujamo cvetenje, a ne, poganjkov, ki ostanejo. Tako da na takšni veji, a ne, na takšni večletnem lesu, a ne, starejšem lesu, nikakor ne puščamo vse te rasti, ker enostavno se bo rastlina iztrošila in ne bo tako bogato cvetela. Zdaj, eno čisto enostavno pravilo pri teh grmastih vrtnicah, da odstranimo dejansko vse, kar je tanjše od svinčnika, a ne, in da puščamo nekako takole dolge poganjke, 2-3 brste največ in da ne puščamo takšnih čepov, torej tega suhega lesa, a ne, ne potrebujemo, odstranimo odvečno rast, ne puščamo poganjkov, ki rastejo nekam, kamor ne želimo, a ne, recimo tale vejica, mlada rast bo rasla v notranjo zgrma, kjer ne bo imela lepo dosti svetlobe in ne bo zacvetela, zato ohranimo v bistvu poganjek, a ne, ki izrašča v tisto smer, kjer si pač želimo novo rast, a ne, in vse to odstranimo. Tudi tukaj, a ne, je ta poganjek predolg, če se pomaknemo naprej. Odstranimo vse, kar je takole zelo dolgo in odvečno in zdaj smo prišli do enega takšnega, a ne, šopa rasti. Zelo je že zeleno, zdaj vegetacija je dokaj hitra v teh dneh, ker je pač izjemno toplo. Za ta letni čas malo nenavadno toplo in zato vrtnice hitro rastejo. Lahko pač tako celo opazimo, a ne, to rast iz enega dne v drug dan se spremeni dolžina poganjka. Spet, a ne, odstranimo vse, kar je tanjše od svinčnika. Puščamo po eno zdravo vejo iz sredine, a ne, takole, iz poganjka. Tole je recimo tipičen lanskoletni poganjek, ki je cvetel, takole, in je letos pač razvil številne nove vegetativne poganjke. To je enostavno prepoznati, recimo po tem dejstvu, da na tem delu rastlina nima razvitih prav veliko trnov in da je takole šopasto razrasla in to praviloma vse odstranjujemo, ker, a ne, kot rečeno, prej nima dovolj moči za uspešno rast naprej. Če gremo, recimo malo bolj tukaj odblizu pogledati v sredino grma, a ne, preveč je gosta rast, zato bomo žrtvovali tale poganjek. In ostali, a ne, bodo nadomestili brez težav vso to rast. V letošnjem letu ta vrtnica je ena meni najljubših, je svetlo-roza barve, precej dolgo časa cveti, ima ponavljavo cvetenje, a ne, in njeni cvetovi tudi zelo lepo dišijo. Dolg časa se ohranijo v vazi in jo bom pokazala, ko bo zacvetela. Tako, nadaljujemo zelo enostavno s tem načinom rezi in iz vseh teh poganjkov, ki jih pustimo, bo vrtnica uspešno razvila
generativne dele, a ne, torej bo zacvetela na koncu teh poganjkov in potem uspešno prezimila tudi v prihodnem letu, ker če pa puščamo preveč rasti, se pa zgodi, a ne, da se enostavno rastline ne morejo dovolj prehraniti, torej ne oblikujejo dovolj založnih snovi in potem te šipki poganjki tudi propadajo. Ne, to se vidi recimo na temle, da je enostavno rast slabša, da so vidne poškodbe, a ne, od ali nizkih temperatur ali pa tudi od kakšne bolezni. A ne, vrtnice imajo kar precej bolezni in zato moramo čivati. Tako, to za danes. Ena taka enostavna res vrtnice. Nisem še končala, ampak mislim, da ste čisto dojeli sporočilo današnjega videa. Adijo!